To je to, to je to ekipa, imamo mi to. Ajde, Darja, Papič, Mikić, Andrejaš. Prvi met Papiča in zadel je svojega. Ni bil, no, mal se bil mazno čez rob stopo, no. Dame in gospodje, dobrodošli na Alaya Sky, kjer se bo danes odvijala zgodovinska tekma med dvema prižmojznima. Igra našega otroštva, ki jo bodo za pokal vseh pokalov igrali najbolj naključno izbrani ljudje v ekipi Aninih Blamaž in Roškarjevih Breskvica. Femiče že prihajajo. Tako naključno so izbrani, da niti sami ne vedo, v kateri ekipi so. Tako deluje poraž, tako zgleda poraženec. A to ni moja ekipa. To je ekipa. Ja, da pač je ekipa, ovo, sorry. Mislim, samo zavest je naše drugo ime. Ko je? Blamaža je pač nekaj, kar se je Roška spomnil, ampak dobro, pač to je beseda, ki jo on doživlja v vsakdanjem življenju. Oh, fuck, iz njega dobenega tog trdega dela, mislim, dela telesa. Svojo ekipo sem izbrala izredno taktično, imamo dobrega metalca, imamo dejansko najmlajšo igralko, to je samo 22-letna Merani Mekica, imamo čorči pa le kakšne mišice, imamo stareta, ki bo poleg močne roke z humorjem pregnal nasprotnika. A res se ogrejo? Ja, ne, ramenski obroč, ne. Če je 37 stopin! Mislim, imamo vse, nič imamo še junaka, imajo oni junaka, ne njihov največji junak je. A jih bova počesala? Pa lepo te prosim, tako da na trajno jih bova počesala, na trajno. Ni ga, no. A ti imaš No, jaz vam sam nekaj povedal. Oni ne da ne bo imeli za burek proti nam, oni ne bo imeli za parjeno solato. Darja Gajše, gajsna baba, ona bo razmetala vse po odru. Mikić, nakitan, čvrst, round, trebok, to je to. On bo samo tako naredil, pa bojo vsi zakrepetali. Borut, Andrejaš? Borut, veš, ko pravijo, kao da je važno sodelovati? Ne, da... Lepo te prosim, ne ti malo! Bo rasturil, potem pa imamo še seveda Žana Papiča. Žan Papič pa se bo nasmejal, pa cel je nek lep, pa čudovit, pa zdaj je shujšal, pa druge bobave. Melani bo samo tako naredila in nekaj. Blamaže so pripravljene na polno. Med navijači pa imamo tudi tujce. So I've come all the way from London to see this amazing dodgeball competition of the mega teams. We got Robert Roška, Anya Ramshack, I don't know who's going to win. It's going to be exciting. I've traveled a long way for this to get a Lashko beer. And I don't know who's going to win. It's going to be an exciting show. Let's go. Tukaj je tudi sodnik, ekspert športnih iger, Damjan Murko. Anine blamaže so napaljene. Napetost pred začetkom narašča. Kaj pa kaj dogaja pri Roškarjevih Breskvicah? To je to. To je to ekipa. Imamo mi to. Ajde, Darja, Papič, Mikić, Andrejaš. Kaj? Pred začetkom kapetana ekip dobita še dobrodošlico. Dobrodošla, hvala lepa na Alaya Sky, da pa bo ta lažje to preživela, predihala in vse skupaj, pa vam Alaya podarja še skromna darilca. Tako, da se prija vedno prav, sploh zelo teh vročih dneh. Veste, kako bo peklo danes bodečino poraza pri Anji Ramšu. Pa navijamo za najboljše. Tako. Hvala lepa za! Ok, a lahko zdaj začnemo z epsko montažo njihovega prihoda v igrišče? Welcome, baby duci! Welcome and everybody! Come closer, pridite bliži, ker to je najvišji spektakl na današnji dan v Sloveniji! Vedno se začne s pozdravom. Hura, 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 Breskvice! Hura, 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 Blamaže! Kakšna energija, dame in gospodje, tukaj je začetek tekme. Najprej pa met, kdo bo začel? Mikić proti Deželaku. Žoga za Breskvice. In igra med dvema prežvojznima se začenja. Let's go, let's do this! Prvi met Papiča in zadel je svojega, Roškarja. Prvi izločen stare. Ej, Ančika, a ti niti žoge, ne moš čest vred svoje ekipi. Roškar poskuša svojim provocirjem, ne pomaga in Papiča je izločila Melani. Često grajo, more. Veš, čim se je Melani zameril, Žan? To je top, jaz sem se ful fajn imela, pa še po mojih sem malo barve dobila, ko nijem letos velik sveta za dopust. Kam si pa dobila žogo? Kam so te zadel? Ej, v jajčnike. A, v jajčnike. Medtem, ko je Darja dala svoje jajčnike na hladno, pa Melani izloča balerina Borata Andrejaša. Sedaj je na vrsti Anja Ramšak, ki jo Mikić želi zamotiti svojimi six-packi, a njene oči so samo za Roškarja, ki zdaj vstopa v igro kot konzul. Mikić izloča junaka Deželaka. Ko so Anjo zadeli z glavo...
čurči bi jo res ko torpedo zabrisal, priznam, da se mi je za trenutek malo milo starilo. Ja. Brez milosti pa sta Mikiči in Ninja Papič, ki sta se spravila na Melani. Papič poskuša strelom v noge, izmika se Melani, napada Mikič in še enkrat Papič dokrat uspešen podaruje košutko Melani. Sedaj pa čas blamaš rešuje Anja Ramšak s dotikom prsi s Čorčipom in 2-2. Eksatlonca Mikič in Čorčip proti Anji, ki je že izgubila prvo življenje. Tokrat ima samo še enega. Odličen strel Žana v noge od tal, ampak Mikič ne čaka. Nič džentelmena ni v njem. Anja je izločena, samo še Čorčip. Talna proti Roškarju, ki je prvič v življenju prijel žogo v roke in že ne ve več, kaj storiti z njo, ker je šel v prestop. Ni bil, no, mal se bil, mal sem čez rob stopil, no. Mal, ja. Trenutek šibkosti izkorišča Melani, strelam v hrbet. Prvo izgubljeno življenje za Roškarja. Sedaj se šele zaveda, kaj igra. Med dvema prešumozdenima. Anja s podajo do Čorčipa. Čorčip z močnim metom. Roškar je izgubil žal še zadnjo življenje. Ajde, aplaus. Mikič se želi malce pozornosti navijačov, sedaj je začel z metom do Čorčipa, ki odlično lovi in proti napad. Zadetek! Anine blamaže so prišle do zmage na plečih Čorčipa. Situacija je taka, v bistvu, če smo res realni, bo za las ne bi šlo. V bistvu smo skoraj zmagali, no? Ja, meni se je za trenutek zdelo že skoraj, da smo, tako da je to zdaj ta debata skoraj malo brezpredmetna. No? Za Mišega nam je ušla. Ja. Pokal pa seveda nosi eden in edini Denis Audi! Moram povedati, da je bilo to fantastično gledati, res. Toliko uspešno, da ti podarjam, lihkar sem spil tole radensko, a se je dobro prazno flašal. In seveda čestitke, Ani ne pomaže, prvi pokal med dvema prižmojznenima gre. Ani Ramša! Letko, ko bomo naredil sliko, znaš kao daleč. Dvojna doza zabave. Na poti domov. Z Anjo in Roškarjem. Radio